Le kdo se oglaša? Si želiš izvedeti več o neverjetnih živalih, njihovih značilnostih in zanimivostih? Zbiraj Lidlove kartice in jih vstavi v album. Izvedi več o 108 neverjetnih živalih in s pomočjo aplikacije spoznaj, kako se oglašajo. Naj se raziskovanje prične. Čakamo te v Lidlu, kjer za vsakih 10 evrov nakupa prejmeš zavitek s 4 karticami. Lidl, preprosto več za vas.